Predstavitev vozila Audi Q7, letnik 2017, 96 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec odlično ohranjen, zadaj levo blažilnik in zračna blazina v odličnem stanju, zadaj desno blažilnik in zračna blazina v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno, zaščitne ponjave na levi in desni so odlično ohranjene. Prav tako tudi ta pod motorjem. Spredaj levo manšeta, blažilnik in zračna blazina v odličnem stanju. Spredaj desno manšeta, blažilnik in zračna blazina v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač vozila odlično ohranjen. Spredaj desno pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022 s 6 mm profila. Desni prak vozila je odlično ohranjen. Zadaj desno pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022 s 6 mm profila. Zadnji odbijač vozila je odlično ohranjen. Zadaj levo pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022 s 6 mm profila. Levi prak vozila je odlično ohranjen. Spredaj levo pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022 s 6 mm profila.